sklep 2017 je bil sklep, s katerim je občina pričela pripravljati OPPN, ki je bil takrat mišljen za varianto 1. Tako. Z sklepom 2020 smo morali postopkovno seveda spremeniti sklep, ker smo tudi spremenili OPPN. Kako na osnovi česa? Na osnovi študije variant, ki je pokazala, kako? Glejte, mi smo se z direkcijo dogovorili, da še enkrat preverimo potek trase v zahodnem delu in smo za ta namen, nismo zahtevali, nismo se... Z direkcijo smo se dogovorili in pogovorili, da poskusimo še dve dodatni varianti proči. Zaradi tega, ker se je varianta ena, ki reže naselje, izkazala za prostorsko nesprejemljivo in tudi družbeno nesprejemljivo.